Lepo pozdravljeni. Moje ime je Ivan Bolfek, sem član skupine ŠUS, Štajerske uporniške skupine, in kot veste, sem bil na zadnjem soočenju drugega tira proti zakonu. Rad bi podal izjavo, nepreklicno izjavo, glede incidenta, ki se je zgodil na zadnjem soočenju. Moram povedati, da je gospa Erika Žnidaršič, katera je vodila oddajo, bila zelo nekorektna. V bistvu gre za Egidija Kozjeka, kateri je sodeloval tudi na tem soočenju. Skozi vso oddajo je želel priti do 3-minutnega oziroma 3-minutnega svojega vprašanja, katerega je pač želel zastaviti nasprotniku, in ga je gospa Erika Žnidaršič ignorirala. In to očitno, kar je tudi vidno na posnetku, v katerem se je kasneje predvajalo. Egidij Kozjek je namreč bil tik ob meni in sem videl njegova vprašanja, katera je imel pripravljena za Eriko Žnidaršič oziroma za nasprotnike. In res na koncu, čist na koncu, ko bi moral že biti kot zadnji, dobiti možnost za vprašanje, je dejala, da je zmanjkuje časa in da še sa ključno besedo daje gospodu Viliju Kovačiču. V tistem trenutku je gospod Egidij namreč hotel priti do besede in je hotel povdariti, da enostavno da ima on tudi pravico do besede in ga je takoj ignorirala oziroma je dobesedno je pozdignil glas. Takrat, ko je pozdignil glas, je gospa Erika Žnidaršič dala navodilo temu varnostnikoma obema, da naj odstranita Egidija Kozjeka. In seveda svi smo pričakovali, da se bo pač po mirni poti nekako odstranil, kar ni bilo potrebe. Ker je bilo še samo 3 minute do konca oddaje. V tistem trenutku, ko je pristopil ta varnostnik do Egidija Kozjeka, ga je dobesedno, po mojem vidiku, nestrokovno začel vlačiti za jakno oziroma za jopico, katero je imel na sebi, ga je začel pretepati, kar se mi je zdelo nenavadno za nekakšno varnostno službo, katera jim mora biti usposobljena za drugačne prijeme. Mogoče 30 sekund kasneje sem zaslišal krik in zagledal, kako pretepajo Egidija Kozjeka. To je bilo iza snemalne ekipe studija, katerem niso drugi gledalci oziroma gledalke in gledalci niso mogli tega videti. Na to smo priskočili jaz in še Andrej Šiško in Ani Bidar v bran Egidiju Kozjeka, kar ti to se nam zdelo normalno oziroma tudi meni se ne zdi normalno, da nekdo pretepa nekoga zato, ker hoče nekaj povedati. V tistem trenutku ne vem točno, kaj se je dogajalo v spredi v studiju, ker nisem spremljal več gospe Erike Žnidaršič, temveč sem se osredotočil na dogajanje, ki se je dogajalo iza snemalne ekipe. Videl sem, kako je varnostnik udaril v predel tilnika Egidija Kozjeka in sem tudi jaz skočil v bran. Na to so oddajo tako in tako prekinili. Da še pa je bilo posledično, da se še pa je to bolj bilo manj očitno za gledalce in gledalke, se je pa dogajalo večina stvari v hodniku, kateri je ta Bošnjaković, kako se že imenuje, ne vem točno, udarjal Egidija in ga pretepal, želel pretepati. Mi smo mu skočili v bran, v tistem trenutku je pol še preskočil drugi varnostnik, kateri je bil malo bolj korekten od tega Bošnjakoviča in je gospod Egidij, dobesedno smo mu pomagali, da je lahko, da ni
da ni doživel večjih udarcev oziroma večjih ran. Ja, želel bi povedati, da enostavno ta varnostna služba oziroma ta Bošnjaković je prekoračil za moje pojme vsa pooblastila, katera jih je imel oziroma kaj jih ima, in je dobesedno pretepel Egidija Kozjeka, kar se mi ne zdi normalno. Seveda po navodilih Erike Žnidaršič, mislim, da ona tega ravno ni želela, da se ga pretepa, ampak dala je pa znak in dala je vedeti temu varnostniku, da ga mora odstraniti nasilno. To je bilo razvidno tudi v posnetku in ne zdi se mi prav, da se to dogaja v naših javnih službah oziroma v RTV hiši Slovenija, ki je tako, da bi enostavno moja izjava je v bran Egidija Kozjaka. Ga ne poznam osebno, ni pa prav, da se pretepa nekoga kar tako brez nekakšnih razlogov. Hvala.